Pustovanje za vso družino s potrdilom za družinskega oskrbovalca na občnem zboru Društva upokojencev Smlednik, sprememba odloka ali ustavna presoja na domoznanskem večeru o Sorškem polju, knjižni večer Stilko Jamnik, Medvoščani na svetovnih prvenstvih. Lepo pozdravljeni. Tudi pust ni to, kar je bil. Namesto, da bi zimo prepodil, jo je vsaj za en dan prinesel. Medvoško pustovanje se je po ukinitvi pustne povorke in sobotnega pustovanja za odrasle osredotočilo na nedeljsko družinsko rajanje komercialnega ponudnika. A še imam vseh starosti, ki so prišle od vse povsod, to niti ni bilo mar. Za njih je vsak dogodek v pustnem času priložnost, da se spremenijo v nekaj drugega, se družijo, pojejo krof ali dva, skratka, tudi tokrat je bilo v športni dvorani zelo veselo. Pust je čas, ko se lahko vsaj za dan ali dva prepustimo norčavosti in si nadenemo opravo, ki izstopa in ponazarja najrazličnejše like, osebe, živali ali karkoli nam pač pade na pamet. Izbira je skoraj da neomejena. V množici trgovske ponudbe kostumov pa opažamo, da usiha kreativnost in tako smo tudi v nedeljo na medvoškem pustovanju iskali predvsem tiste, ki so se za pustovanje še malo bolj potrudili. Med njimi so vsekakor izstopali ježki iz Šaleške doline. Trenutno najbolj simpatična družina v tej dvorani, pa me zanima, so te maske domače izdelave? So domače izdelave. In kako ste se tega lotili, najbrž je bilo veliko dela? Ja. Najprej je bila ideja, potem smo se pa kar lotili, tako da nam je uspelo, mislim da. Koliko ur dela recimo približno dni? 14 dni dela, tako da z pomočjo otrok in moža, tako da. Ali si danes za maškare? Ježek. In kaj ima ježek vse, da je tisti pravi ježek? Kaj imaš danes na sebi? Bodice? Pa jabolke, pa liste. V pustnem času pa nikoli ne manjka aktualnih pustnih šem. Koronavirusa v dvorani ni bilo, a če bi se kakšen prikotalil mednje, je tam nanj v pripravljenosti čakala zdravniška ekipa iz Višnje Gore. Mi boste povedali danes, v kaj ste se napravili? V zdravnike. In kakšne bolezni vse zdravite? Vse. Tudi kakšne sitne starše, ki pravijo, da morate obogati? Ja. Kako pa njih ozdravite? Druge. Ja, zaenkrat, če delamo na načrtu, po kaki uri ali dve bomo verjetno več vedli. Zbiramo informacije, ampak zaenkrat je vse pod kontrolo. Kolikor imamo zaenkrat tele, kak bi rekel, podatke, se tale, kaj koronavirus zadržuje v Milanu, ko bo zadeva bolj nevarna, smo tukaj, imamo vse pripravljeno, bomo stopili v akcijo. Tukaj ni še nikogar, ki bi bil obnemogel. Zaenkrat še ne. Bomo videli, kako bo. Preveč krofov. Zaenkrat še ni, no. Bomo videli, kako bo čez uro ali pa dve. To je to. Samo, da je vse pod kontrolo. Zaenkrat je vse v redu, no. Lušno, fajn je, imamo se super, no. Smo presenečeni, prvič smo tukaj, tako da nam je res všečno. Če bi se ravno primerilo kaj res nepredvidenega, pa je bila v pripravljenosti tudi nebeška ekipa z Jesenic. Prihajamo nekaj iz nebes, nekaj iz druge in smo se najdli in smo prišli sam. In kako ste se letos odločili za masko? Ni bila težka odločitev, ker je bilo to zelo hitro odločen, kaj bomo oblekali. In kakšen je bil potem plan, kako ste naredili te svoje maske? Nekaj doma, nekaj je pa kupljeno. Ni vse doma. In prihajate s kakšnim poslanstvom danes sem med medvoško publiko? Seveda, prinašamo mir. Tudi domačini so se potrudili za tokratno družinsko pustno rajanje in ena od družin, ki nas je odlično zastopala, so bile Sniške žabice. Danes ste? Žabice. In iz katere mlake prihajate? Iz Sniške. In kdo je dal idejo letos, kako se boste namazali? Jaz vsako leto imava z mami projekt, jaz sem idejni vodja, ona je pa izvajalka. In koliko dela je bilo tokrat vloženega, najbrž veliko, glede na to, da vidim, da ste celi zeleni, lepi domači? Nekaj je bilo, ampak ni tako zahtevno. Ene, dva dni, tri dni smo se pripravljali. In zakaj prav žabice? Ne vem, rekla sem, da letos bi lahko bila kakšna živalca, pa enostavno je za narediti.
Koliko vas je žabic danes? Štiri pa enega majhnega žabončka imamo doma. Vidim, da tudi skačete kot žabe. Kaj danes boste plesali? Ja, seveda, prišli smo plesati in se zabavati. In tako so žabice odskakale pod glasbeni oder, kjer so se prepustile zabavi, ki je v družbi s Čuki in Niko Zorjan trajala v pozno nedeljsko popovdne. Inštitut Antona Trstenjaka za gerontologijo in medgeneracijsko sožitje je prejšnji četrtek s podelitvijo potrdil zaključil brezplačni tečaj za družinskega oziroma neformalnega oskrbovalca. Gre za program za kakovostno staranje in medgeneracijsko sožitje v skupnosti, ki poteka prek razpisa lokalne akcijske skupine za mesto in vas in je sofinanciran strani Evropske unije oziroma Evropskega sklada za regionalni razvoj in države. Komu je sicer namenjen tovrstni tečaj? Tistim, ki bi odgovorili pritrdilno na vprašanje, ali tudi vi najmanj 5 ur tedensko ali celo stalno oskrbujete in negujete starejšega sorodnika, ali pa se bo to zgodilo v kratkem. Odziv na tečaj je bil odličen in na sklepnem dejanju so podelili več kot 20 potrdil, med drugim tudi dvema moškima. Ampak smo se izjemno dobro povezali s celo skupino. Mene je predvsem nagovorila tematika. Mislim, da je populacija starejših izjemno v porastu in se mi zdi, da pravzaprav od vseh oblik je tu najmanj poskrbljeno in je največ težav. Domovi za ostarele so prenatrpani, cena je izjemna, pokojnine so preniske, tako da bo družba v celoti morala poiskati neke nove oblike, verjetno take, ki jih zdaj še ni. In to, kar smo tu poslušali, je pravzaprav ena prva, bi rekel, stopnička, da pravzaprav na tem področju kaj premaknemo naprej. Zadeva se mi je zdela zanimiva in izkušnje imam pa trenutno ne, ampak odprej starše, bolane starše, sta že oba pokojna. No in ko sem videla to, se mi je zdelo zanimivo in sem se prijavila. Komu je sicer namenjen tovrstni tečaj? Tistim, ki bi odgovorili pritrdilno na vprašanje, ali tudi vi najmanj 5 ur tedensko ali celo stalno skrbujete in negujete starejšega sorodnika, prijatelja, ali se bo to zgodilo v kratkem. In se sploh ne zavedate, kakšno dragoceno delo in tudi zahtevno delo opravljate oziroma boste opravljali? Cilj je bil več kot izpolnen, predvsem zakaj? Zato, ker so bili udeleženci tisti, ki doma oskrbujejo svojce. In ta tečaj je v prvi vrsti namenjen predvsem njim, to se pravi, ki imajo doma svojca, ki je bolan ali pa star in zanj skrbijo. Redki udeleženci pa pridejo tudi poznanje na zalogo, mi rečemo, kar pomeni po informacijo, ker se bojo s tem slej ko prej srečali v družini, v družinskem krogu. In potem je ta njihov tudi želja po informiranju, po slišanju različnih strokovnjakov, po izmenjavi informacij, izhaja iz njih in je zelo močna. Torej, moja mama je stara 80 let, to še niso taka leta, ampak zavedam se, da pravzaprav prihajajo obdobja, ko bo potrebno poskrbeti bolj aktivno in nasploh tudi se mi zdi, ko gledam okrog sosedov, na vasi, je pravzaprav teh težav oziroma te problematike toliko, da pravzaprav je nujno, da vsi skupaj kaj storimo. Gre za neformalni program, verificiran strani socialne zbornice, predvsem z namenom, da družinski oskrbovalec, običajno gre res za oskrbovalko, pridobi določena znanja in spretnosti, komunikacijske veščine, kako torej pristopiti k starostniku, dobi stik s strokovnjaki, se izogni socialni izoliranosti in je deležen tudi medsebojne podpore. Je torej opolnomočen, kako poskrbeti za starostnika, pa tudi zase. Moram pa reči, da delamo po socialni metodi, kar pomeni, da je vsak posameznik pomemben s svojimi lastnimi dobrimi izkušnjami in ko jih podeli v skupini, se vsi nekaj od tega naučimo, ne? Kar pomeni, da smo vsi učitelji, vsi učenci. In veliko tečajnikov tudi pove, da če bi bil ta tečaj recimo prej,
bi bilo za njih lažje. Inštitut Antona Trstenjaka ta tečaj opravlja že 25 let. Sprva so opravili le 3 srečanja, sedaj pa že 10 z različnimi temami, med tečajniki dobro sprejetimi. Predvsem pomoč na domu, patronažna služba, tega pred 20 leti nisem nič vedela za to. Potem sem veliko zvedla o dementnih ljudeh, pomoč pri tem, kako delati z dementnimi ljudmi. Potem, vse je bilo zanimivo, ne moram nič reči, da ni bilo zanimivo. Pogovori, izkušnje drugih, super. Inštitut vedno vzpostavi stik tudi z lokalno patronažno sestro in fizioterapevtko. In obe te teme sta zelo praktični, ker težimo k temu, da tečaj ne bi bil enosmerno predavanje kot neko podajanje nekih informacij, ki so seveda tudi koristne, ampak da bi udeleženci lahko sprakticirali na samem tečaju določene veščine, prijeme in pridobili konkretno izkušnjo, ker šele s konkretno izkušnjo mi lahko sistem potem nekaj pomagamo tudi doma. Ne? Če samo poslušamo, kako je svojca po kapi prestaviti z enega boka na drugega, pa po noči pa na 2 uri ali pa kako ga pravilno dvigniti iz postelje, je to informacija. Ko pa oni to preizkusijo na tečaju s usposobljeno fizioterapevtko, gre pa za konkretno izkušnjo, ki jo potem lahko tudi sprakticirajo doma. Tako da... To vrstna družinska oskrba je še kako pomembna, tako za lokalno skupnost kot samo družino, predvsem zaradi preobremenjenosti ostalih sistemov oskrbe starejših. Starejšim namreč omogoča, da ostanejo dlje časa doma. S tem se ohranja medgeneracijska solidarnost in hkrati prispeva tudi k ekonomski stabilnosti družine v kriznih časih, saj je domska oskrba običajno dražja od prejemkov, s katerimi oskrbovanec razpolaga. Že sicer občina Medvode za sofinansiranje domske oskrbe letno prispeva okoli 130 000 evrov in za sofinansiranje pomoči družini, predvsem starejšim na domu, okoli 160 000 evrov. Vemo, kakšna je situacija z varstvom starejših onemoglih v Sloveniji in mislim, da je to način, s katerim bomo lahko omogočili, pomagali starejšim ljudem, da ostanejo del družine, del okolja, v katerem so živeli in rasli. Tečaji so pa to trenutki, s katerimi lahko občina do neke mere pomaga tej oskrbi. Ceneje, zdaj to bo čudno zvenelo, ampak vseeno je ceneje, če uspemo ljudi usposobiti, da skrbijo za svoje prijatelje, sorodnike doma. Kajti v tem trenutku rešitve v obliki novega doma v Medvodah ni na vidiku. In še, da sodelovanje na tečaju predstavlja večstransko dobrobit. Kot tečajnik se naučiš poskrbeti za starejšega in potem, ko sam potrebuješ pomoč, jo lažje sprejmeš. Ker marsikdaj se zgodi, da potem starejši ljudje z nekim čudnim odzivom sprejmejo to pomoč in ta, ki ga pride oskrbovati, je žalosten. Zdi se mu, da ni izpolnil svoje naloge, ki mu je bila zaupana. In jaz kot potem starejši bi skozi tak tečaj doumel, kaj mi hoče nekdo pomagati in poskušal se približati temu, ki mi pomaga. V Sloveniji je 20% ljudi starejših od 65 let. Četrtina njih potrebuje pomoč in le četrtina njih je vključena v domsko oskrbo, vsi ostali pa so v domači oskrbi. Po ocenah inštituta je okoli 200 000 ljudi, ki oskrbujejo druge, starejše. In slednji išče rešitve, ki so uresničljive in poceni. Jaz bi rekla, da mogoče predvsem konkretno iz nekih pogovorov, ki se odvijajo predvsem v stroki, tudi z upanjem, da se bo sprejel zakon o dolgotrajni oskrbi. Pogovori gredo v to smer, predvsem manjše občine niso dovzetne za gradnjo domov za upokojence in se razmišlja, da bi se neke hiše, nepremičnine, ki zdaj mogoče propadajo ali pa nimajo svojega konkretnega namena in cilja, prenovilo v smislu manjših samooskrbnih stanovanj, kjer bi lahko starostniki preživljali skupaj, nek čas še vedno, da bi vsak izmed njih ohranil svojo intimo in dostojanstvo in identiteto, v smislu, da imajo še vedno dovolj svoje stanovanje, privatno, so pa prostori, kot je kuhinja ali pa neki družabni prostori, pa skupni,
Samo že to, če je to v neki hiši, kjer je možnost narediti recimo 4, 5, 6 stanovanj, je to kot veliko bolj intimno, manj institucionalno, če želiva. In v tej smeri se predvsem razmišlja, mislim, da bi bila to rešitev za, bom tako se izrazila, bolj novodobno možnost namestitve naših starejših, pa tudi za občine to vrstna rešitev, ker nekje ni ne prostora za gradnjo domov, niti ni take potrebe po temu, pa denarja ni. Ja, jaz mislim, da je nekaj že narejenega, to se pravi oblike dnevnega varstva v našem domu. Torej, te institucionalne možnosti so ne. Mogoče bi morali še v lokalnih skupnostih manjših poskrbeti, da bi pravzaprav te starejše ljudi, ki se med seboj v povaseh malo bolj poznajo, nekako poskušali povabiti. Saj recimo parkrat na teden v kakšne prostore, mogoče, če bi uspeli dobiti nek kombi, pa prostovoljce, ki bi te ljudi pobrali. Skratka, teh problemov bo veliko in na nek način vsi v domovih ne bodo mogli biti, ker enostavno ni toliko prostora. Skupina tečajnikov se je oblikovala v skupino svojcev, ki se bo enkrat mesečno sestajala v Zlatem kotičku. Inštitut pa ji bo nudil strokovno oporo in 4-krat letno za voditelje skupin organiziral tudi izobraževanje. Trenutne izkušnje pa kažejo, da je organizacija tovrstnega tečaja potrebna vsaj na 2 leti. Sezona društvenih občnih zborov je v polnem razmahu. Prejšnji teden so prvi med upokojenskimi društvi s to vsakoletno obveznostjo opravili v Društvu upokojencev Pirniče in štafetno palico predali kolegom iz Smlednika. Tudi v Kulturnem domu Smlednik, kjer vsako leto poteka občni zbor domačega društva, se je zbrala več kot polovica celotnega članstva in ugotovila, da so bili v preteklem letu nadvse aktivni in uspešni v svojem delovanju. Obiskal pa jih je tudi predsednik Zveze društev upokojencev Slovenije Janez Sušnik. Preteklo leto društva upokojencev Smlednik so zaznamovale mnoge aktivnosti, od športno-rekreativnih, ustvarjalnih, pomoči starejšim in otrokom na poti v šolo, do druženj ob različnih priložnostih, s katerimi krepijo svoje telo in duha. Predvsem pa so ponosni, da je v letu 2019 v polnosti zaživel projekt varstva otrok, imenovan Babi Servis. To financira Evropska unija, imamo zaenkrat samo 4 babice, želje bi še več. To se pravi, da varujejo otroke mladim družinam, če imajo kakšne, bom rekel, obveznosti, kakšne take stvari, da jih ne morajo. Za uporabnike, ki je ta storitev brezplačna, te babice, ki jih pa varujejo, pa dobijo nekaj plačan, tako da mislim, da je kar veliko zadovoljstvo. V letu 2019 so z vsemi aktivnostmi v društvu našteli kar 1156 prostovoljnih ur, njihov doprinos pa se odraža na vseh področjih družbenega življenja lokalne skupnosti. Ja, moram reči, dejansko sodelujemo, to se pravi, z občino, s krajevno skupnostjo, to se pravi v čistilnih akcijah, kot sem že rekel, organiziramo telovadbo, enkrat na teden imamo telovadbo poleti v Zunaj, po zimi v Kudu, potem imamo kolesarjenje, planinarjenje, pohodništvo, tako da res smo kar aktivni. Obiskujemo tudi starejše občane pred novim letom oziroma med Božičem vse 80-letnike, ki jih je kar zmeraj preko 80, 90-letnike pa obiščemo takrat, ko imajo rojsten dan, saj ne 3 člani, jaz grem tudi pred 90-letnik zmeraj zraven, tako da mislim, da so zadovoljni, da imajo občutek, da niso pozabljeni, da se spomnimo na ne. V preteklem letu je bilo v društvo včlanjenih 264 upokojencev z področja krajevne skupnosti Smlednik. Številka pa v zadnjih letih nekoliko upada, zato si želijo svežih in novih moči. To pa res, no. Jaz bi res povabil vse upokojence v Smlednik, ki je siguren saj še toliko, kukor je članov, da se nam pridružijo. Mislim, da imamo toliko aktivnosti, da je z nam prijetno sodelovati, iz lete tudi so cenjeni. Občni zbori so navadno tudi priložnost za predstavitev letnih načrtov. Tudi leto 2020 bo društvo upokojencev Smlednik prežeto z mnogimi tradicionalnimi aktivnostmi. Druge stvari imamo pa planiran tako, kot je. To se pravi, en izlet imamo v okviru mednarodnega sodelovanja, vsak let gremo v Pliber, k tam obiščemo te upokojence gor. Drugače imamo pa 2 kopalna iz leta na let, pa delamo z 8. marec tradicionalni izlet, povabimo vse žene v glavnem, tudi jim pojedemo nagalček na avtobusu, tako da se kar med nam prijetno počutijo. No.
V jesen imamo pa še ni zdaj leta, smo se odločili, da gremo v Italijo v Čedat. Smiške upokojence pa je obiskal tudi predsednik Zveze društev upokojencev Slovenije Janez Sušnik in jim namenil nekaj besed spodbude ob njihovem delovanju. Društvo Smrednik je izredno aktivno. Jaz sem pogledal malo po kazalcih uspešnosti, seveda je eden boljših društev. Sploh v Medvodah, ker so tri društva upokojencev Medvode, Smrednik in pa Pirniče, a ne? So vsa društva dokaj aktivna na vseh področjih in to nas zelo veseli. Mnoge pa je predvsem zanimalo, ali je bil v preteklem letu morda vendarle storjen kakšen premik na področju pokrajinskih zvez, kjer je še vedno odprto vprašanje o umeščenosti treh medvoških društev. In odgovor predsednika Sušnika. Ta tri društva, mi imamo z mestno zvezo nekoliko mal problemov, ker mestna zveza ni hotela popraviti 4 do 5 členov njihovega statuta in sedaj upravni odbor je gotovo, da potem ne more biti enakopraven član vseh 12 pokrajinam in seveda je začasno mestna zveza ni član ZDUS-a. Mi pa še zmeraj društva evidentiramo in jih smatramo kot pripadajočih ZDUS-u in nekega dne so tudi to uredilo. Že v prejšnji oddaji smo poročali o tem, da je podjetje Locus, ki je pripravilo nov odlok o odmeri nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča, pregledalo več kot 1200 pritožb, ki so jih prejeli na prve informativne izračune odmere za leto 2020. Kot je pojasnil predstavnik podjetja Uroš Košir, so se do približno polovice njih pozitivno opredelili in se bodo upoštevale že pri letošnji odmeri. Prav tako smo v prejšnji informativni oddaji že napovedali tudi predstavitev stališča civilne iniciative, ki je že napovedala, da se bodo na odločbe o odmeri nadomestila množično pritožili in vložili tudi ustavni spor, če se bo izkazalo za potrebno. Civilna iniciativa je prvi dopis na našo televizijo naslovila tik pred načrtovano obravnavo novega odloka o odmeri nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča na seji sveta konec novembra. V prvem dopisu je bil izražen predvsem apel, naj občinski svetniki ne potrdijo novega odloka. V drugem dopisu, ki ga je civilna iniciativa naslovila tudi na naše uredništvo tik pred sprejetjem na seji sveta sredi decembra, pa so svoje dileme že konkretizirali. Občinski svetniki so predlog odloka, sicer delno omiljenega v primerjavi z osnutkom, vendarle z veliko večino sprejeli. Civilna iniciativa pa ni mirovala. Uroš Košir, predstavnik podjetja Locus, je že za prejšnjo informativno oddajo pojasnil, da pogovori s civilno iniciativo sicer še naprej potekajo, da pa predlogi niso finančno sprejemljivi in da že sicer ne morejo veljati za letošnjo odmero. V bistvu pogovori so šli bolj v smeri, kje civilna iniciativa vidi težave oziroma prekomerno bremenitev, nepravična razdelitev bremena. Izmenjava mnenj, tudi jasno je bilo povedano, da za letošnje leto žal ne moremo nič več narediti, odlok je kakršen je in da se bo po potrebi v leto 2021 saniralo, če bo potrebno karkoli sanirati. Ne. Ljudje pa bodo imeli še zmeraj možnost, da ko bodo dobili odločbo o nadomestilu, da se bodo lahko pritožili na finančno pravo, se pravi na odločbo, če bodo menili, da je kaj ni ok. Torej letos z odlokom nič več, kaj pa z višino vrednosti točke? Karkoli se pogovarjamo na domestilu, je za letos zadeva zaključena, se pravi, to je fiskalni odlok, kar pomeni, da mora biti vse določila odloka sprejeta v letu pred letom, za katerega velja, to pomeni 2019. In bomo v letošnjem letu, kot sem omenil, spreminjali, če bo potrebno za 2021. Obrnili smo se tudi na predstavnika civilne iniciative, to je v zadnjem obdobju Igor Kršinar, sicer novinar reporterja, v konkretnem primeru pa predvsem naš občan. Konkretne pobude za spremembo odloka, ki je po mnenju civilne iniciative krivičen in delno neustaven, je pripravila njegova žena, odvetnica Mojca Cigale Kršinar, ki se zaveda dejstva zatečenega stanja. Predvsem, da so posamezni člani civilne iniciative že v fazi sprejemanja tega odloka podali pripombe in jim je bila v določenih primerih tudi dana možnost te svoje pripombe obrazložiti in pojasniti, vendar pa niso bili slišani, niso bili upoštevani. Tako da zdaj v tem zatečenem stanju bomo mi uporabili drugo sredstvo in sicer po prejemu odločb, ki jih bodo prejeli posamezniki o odmeri na USZ,
sledijo pritožbe. To smatramo kot v prvi vrsti zaščita lastnih pravic, hkrati pa tudi oblika pritiska na organe občine v smislu spremembe odloka v prihodnje. Svetujem vsem občanom, ki ocenjujejo, da je odločba o odmeri oziroma sam odlok do njihovega položaja v kakršnem koli pogledu krivičen, da storijo enako, torej vložijo pritožbo. Tudi Cigale Kršinarjevi so med tistimi, ki so se na informativni izračun odmere za leto 2020 pritožili, vendar s pritožbo niso bili uspešni. Podali smo pripombo, da to nezazidano stavbno zemljišče nima dostopa do javne ceste, pa tudi ne dostopa do drugih priključkov, vendar je bil odgovor, da se vse to da sodno zagotoviti v prihodnje. Kar je pa seveda povezano z občutnimi stroški, postopki so dolgotrajni, ukolikor ni soglasja sosedov za povezavo z javnocestnim obrežjem. Sosedi so pa že napovedali, da takega soglasja v nobenem primeru ne bi podali. Da bi podali predlog za spremembo stavbnega zemljišča nazaj v primarno rabo, se jim ne zdi smiselno, saj gre za zemljišče neprimerno za kmetovanje. Rešitev vidijo le v primerni obdavčitvi. Pa poglejmo, na kaj opozarja civilna iniciativa. Ponovno na nesorazmerno obremenitev lastnikov oziroma uporabnikov stavbnih zemljišč, ki se uporabljajo v gospodarski in poslovni namen v primerjavi z obremenitvijo lastnikov oziroma uporabnikov stavbnih zemljišč, ki se uporabljajo za stanovanjski oziroma kmetijski namen. Razlika v drugem območju je na primer kar 12-kratna. Prav tako opozarja na nesorazmerne razlike med obremenitvami znotraj panog, torej na nesorazmerne obremenitve stavbnih zemljišč za gospodarski in poslovni namen, storitveni in trgovski namen ter kmetijski namen. Ob tem civilna iniciativa poudarja, da mora biti višina obveznosti v razumnem sorazmerju z višino dohodkov. Hkrati opozarja tudi na nesorazmerno obremenitev zunanjih poslovnih površin, saj so točkovane nekajkrat višje v primerjavi z zazidanimi stavbnimi zemljišči v stanovanjski namen. Problem vidi predvsem pri tistih, ki za upravljanje svoje dejavnosti potrebujejo večje poslovne površine. Civilna iniciativa še enkrat opozarja na nesorazmerno obremenitev nezazidanih stavbnih zemljišč napram zazidanim. Saj v nekaterih primerih točkovanje za nezazidano stavbno zemljišče tudi po nekajkrat presega točkovanje za zazidana stavbna zemljišča. Še posebej problematizira višino obremenitve nezazidanega stavbnega zemljišča s poslovnim namenom, saj ta v takem stanju, kot je, še ne obremenjuje niti okolja, niti komunalne infrastrukture. Brez utemeljenih razlogov so po oceni civilne iniciative tudi različna in porušena razmerja glede na posamezna območja, še zlasti med drugim in tretjim območjem. Kot primer navaja naselji Smlednik in Valburgo, ki sta v tretjem območju, čeprav sem spadal tudi prestižna stanovanska soseska Brezovec, kjer se zazidljiva stavbna zemljišča prodajajo po 300 evrov na kvadratni meter. Kot popolnoma nerazumno pa se jim zdi tudi, da bi občani naselji v drugem območju za uporabo nezazidanega stavbnega zemljišča plačali več kot dvakrat višje nadomestilo kot v tretjem območju. V dopisu civilna iniciativa župana Neca Smoleta spominja tudi na izjavo podano za nacionalno televizijo, češ da kdor ima 100 tisoč evrov vredno premoženje, mu ni problem plačati 200 evrov davka letno. Cigale Kršinarjo opozarja, da to nikakor ne velja za vsa območja. Načeloma se s tem sicer strinjam, vendar pa so obremenitve, ki jih predvideva sprejeti odlok, bistveno drugačne. Dam vam kar konkreten primer. In sicer gre za nezazidano stavbno zemljišče s stanovansko rabo v drugem območju, konkretno v Preski, ki je po GURS-u ocenjeno na 52 tisoč evrov. Odmera pa naj bi znašala glede na prejeto obvestila 533 evrov. Rešitev vidi v pravični obremenitvi, torej v novem, pravičnejšem točkovanju. Mi smo podali dokaj konkretne predloge, seveda pa ne razpolagamo s podatki, s katerimi razpolagajo na občini, glede prihodkov, ki jih potrebujejo in glede vrednosti vseh nepremičnin v občini. Predvsem pa želijo, da je obremenitev bolj enakomerna in da tam, kjer so odstopanja v enakomernosti obremenitve, da se ta odpravijo.
Nekako ste napovedali v nasprotnem primeru tudi ustavno presojo tega odloka. Kakšno prihodnost obetate v tem primeru? Zaenkrat se glede na sodno prakso oziroma prakso ustavnega sodišča v novejšem obdobju bolj nagibamo k vlaganju posameznih pritožb zoper odločbe o odmeri, kar bo seveda posledično, ukolikor nam ne bodo prisluhnili na drugi stopnji, pa potem na upravnem in vrhovnem sodišču, pripeljalo pa tudi do vložitve ustavnega spora. Samo še jutri lahko podate predloge za spremembo občinskega prostorskega načrta, če seveda želite, da se obravnava v tokratnem postopku. Pričakuje se 3 do 4 leta trajajoč postopek. Če ste oziroma boste podali pobude za spremembo osnovne namenske rabe, torej iz kmetijske v stavbno, morate po novem plačati 300 evrov občinske takse oziroma 250 evrov, če želite spremeniti samo podrobno namensko rabo stavbnega zemljišča. V nasprotnem primeru pa, če želite spremeniti namensko rabo zemljišča nazaj v primarno, torej stavbno zemljišče nazaj v kmetijsko ali gozdno, pa morate plačati državno takso v višini slabih 5 evrov. Plačilo takse je predpogoj za obravnavo vaše pobude, ne pa tudi, da bo le-ta pozitivna. Sorško polje, kdo bo tebe ljubil, če bom jaz ob strani stal? Takšno malce prirejeno ponaredelo besedilo so organizatorji uporabili, da so obiskovalce povabili na že 19. sredin domoznanski večer v knjižnici na Sotočju. Tokrat so se predstavili člani društva Sorško polje, skupnosti, katere namen je povezovanje z vaščani, ki jih druži skupno delo v vrtovih, povzemanje dobrih praks, izobraževanje in izmenjava izkušenj. Društvo Sorško polje med voščani že dobro poznamo, saj s svojimi dejavnostmi aktivno sodelujejo na različnih področjih in se trudijo, da bi občani z njihovo pomočjo pričeli slediti njihove cilje, ki so informiranje in spodbujanje prebivalcev Sorškega polja in tudi ostale, da Sorškemu polju povrnejo vitalnost, ga razbremenijo posledic intenzivnega kmetijstva in začnejo odgovorno, okolju prijazno izkoriščati njegove naravne danosti s čim manjšimi posledicami za prihajajoče rodove. Smo skupina prostovoljcev oziroma zagretih krajanov oziroma domačinov Sorškega polja, ki želimo s pomočjo druženja in informacij, predavanj, ogledov dobrih praks, dela na vrtu, premakniti naše glave, da začnejo razmišljati v smeri sonaravnega načina življenja, zdrave prehrane in rekel, druženja, ki nam je ušlo iz rok zaradi televizij, telefonov in mnogih aktivnosti, ki nas vlečejo vsakega na svoj konec. Na njihove dogodke, ki jih organizirajo, privabijo tudi do 100 poslušalcev, odvisno od tematike. Nadvse pa so ponosni, da jih prek elektronskega obveščanja spremlja že okoli 1500 prejemnikov. Zdaj, dogodki, ki jih organiziramo, so v zimskem času predvsem izobraževanja, predavanja, kakšna kuharska delavnica se še najde vmes. V spomladanskem in jesenskem času organiziramo ogled dobrih praks, ogled ekoloških kmetij. Poleti se dobivamo tedensko na vrtu v Prašah, na 14 dni v vrtu pri skupnosti Barka. Juniju pri skupnosti Barka organiziramo kresovanje, konec avgusta za Praški smrn srečanje na skupnem vrtu v Prašah. Pa še kar nekaj aktivnosti, verjetno sem še kakšno zadevo pozabil. Na tokratnem predavanju v Medvoški knjižnici so pripravili sklop predstavitev njihovih dejavnosti. Med njimi so poudarek dali sami predstavitvi društva, Marjeta Žebovec pa je predstavila tudi zgodovino krajev Sorškega polja. Spregovorili so tudi o pomenu biodinamične pridelave, ter predstavili botrinjo, hrano za mlade mamice. Spregovorili so o zdravem načinu prehranjevanja, vse skupaj pa prepletli tudi s kulturo Sorškega polja, katero v največji meri pooseblja Simon Jenko. Skušamo dejansko, bom rekel, zasejati iskrice
zbuditi ljudem zanimanje za dogodke. Sigurno nismo mi tisti, ki bomo obrnili svet na glavo, vendar pa s trošenjem koristnih informacij, iskric, dejansko se mi zdi, da se zadeve premikajo. Tudi začetka, nekateri so se nam začetka smejali, kaj se grejo te na Sorškem polju, kaj bojo te nam pamet solili zdaj tukaj, ampak zdaj vedno več tudi kmetov se obrača za kakšne koristne informacije k nam, šole iščejo kvalitetno hrano, tako da zadeve, mislim, da se kar zelo aktivno začele v zadnjih letih premikati na splošno v okolju, jaz mislim. Ob koncu tokratnega domoznanskega večera so nas člani društva Sorško polje povabili še na nekaj zanimivih dogodkov. Med njimi bo že ta petek popoldne Mavška tržnica v zadružnem domu v Mavčičah, kjer boste lahko nakupili domače pridelke z lokalnih kmetij in prisluhnili predavanju Janka Rožiča o arhitekturi na Sorškem polju. V mesecu marcu vas vabijo na predavanje o biodinamiki na slovenskih kmetijah, vsak drugi petek pa vas vabijo na tržnico v Stražišče pri Kranju, kjer lahko kupite zdrave pridelke. Ljubitelji knjig najbrž poznate knjižne večere v Medvoški knjižnici, ki se odvijajo vsak tretji četrtek v mesecu. Vodi jih priznana promotorka branja Tilka Jamnik, ki je ob letošnjem kulturnem prazniku prejela pletenico za življenjsko delo. In res drži rek, da se najbolje naredi tisto, kar delaš z veseljem. Tilka Jamnik namreč brez knjig, branja in vzpodbujanja ljudi k branju preprosto ne more. Zagotovo je Medvoška knjižnica kraj, ki je Tilki Jamnik, letošnji prejemnici pletenice za življenjsko delo, eden najljubših kotičkov v občini. Meni se zdi, da je knjižnica Medvode zelo dobro postavljena. Pa ne samo zato, ker je nas otočijo, ne, da teh energij, ne mislim samo na reke, pa teh energij in informacij in tako naprej. Tako da, jaz sem vedno vesela, kadar je tukaj veliko ljudi in se mi zdi, da se dobro počutimo. In zelo prijetno se počutijo tudi obiskovalci knjižnih večerov za odrasle bralce, saj jih Tilka Jamnik enkrat mesečno popelje skozi zanimive knjižne novosti. Večer je prepleten tudi s pogovorom na kakšno zanimivo tematiko. Februar, ko Slovenci praznujemo kulturni praznik, je bil tako primeren čas tudi za razmišljanje o pomenu književnosti za človeštvo in še posebej za nas Slovence. Tilka Jamnik zna s svojim zanosom in slikovito razlago vsakršno temo narediti zelo zanimivo in tudi tokrat je bilo tako. Tile knjižni večeri so že 10. leto ali pa celo 11. Glejte, ni prav veliko ljudi, ki bi prišli, tako 10-12, Upažamo pa v letošnjem šolskem letu malo porasta, ampak so pa to pravi bralci. Povrhu vsega pa tudi mislim, da oni te informacije, te bralne spodbude, ki jih dobijo na srečanju, potem tudi posredujejo naprej svojim družinskim članom, znancem, prijateljem. Si upam to reči. Tudi zaradi tega, ker pripravljamo eno tako knjižico s osnovnimi informacijami, s tistimi knjigami, ki jih tukaj predstavimo. To nam zdaj gospod direktor zelo lepo uredi, jaz imam bolj vsebinsko, on pa oblikovno in vidim, kako spremljajo in beležijo in sprašujejo, tako da verjamem, da grajo bralne spodbude naprej. Knjižni večeri so torej kombinacija informiranja, osveščanja ter druženja. Njihov namen je predvsem, da se imajo prijetno, obenem pa dobijo informacije o kakovostnih knjižnih novostih za otroke, mladino in odrasle. To naj bi bilo prisrčno v bilog branju. Seveda prihajajo predvsem bralci in potem tudi tukaj izmenjujejo mnenja. Sej so vedno novosti na sporedu, ne? Ampak oni poznajo avtorje, oni poznajo teme, oni imajo bralne izkušnje, tako da drug drugega bogatimo. To je za vse, dobrodošli. Tokratne novosti, ki jih je predstavila, so bile splet nove literature za otroke, knjige, ki ohranjajo našo zgodovino in jo predstavijo na zanimiv način. Za odrasle bralce pa je predstavila knjige, ki jih je prevedla Suzana Koncut. Od nekoliko zahtevnejše francoske literature avtorja Matija Saenarda do novega prevoda Gospe Bovary, ki ga je Tilka Jamnik primerjala s prav tako odličnim prevodom Vladimirja Levstika. Prav slednjo knjigo je Tilka Jamnik predstavila na tako zanimiv način, da so udeleženci tokratnega srečanja spet posegli po tem izjemnem knjižnem delu. Tilka Jamnik svoje delo opravlja kot poslanstvo, njena strast do knjig je nalezljiva in širjenje bralne kulture je del njenega življenja.
Pletenico, ki jo je podelila občina Medvode, zato jemlje kot priznanje, da je tudi lokalna skupnost prepoznala pomen njenega večletnega dela tudi izven občine Medvode. Ja, sem pa zelo vesela te pletenice, ker je občinska nagrada, ne, za življenjsko delo. Ali se slednje delam zelo veliko v Medvodah oziroma dolgo časa, 10 let zdaj v knjižnici Medvode. In se vesela in ponosna, ja, da me tudi lokalna skupnost prepozna. Šlo je pa od mednarodnega, najprej sem dobila eno mednarodno nagrado, pa osmeno državna medijska zgodba, tisto Slovenko leta in evo zdaj pa. Ampak mogoče še bolj kot pletenice sem pa vesela tega, da so me na Sotočju povabili k sodelovanju, ker bo zdaj v maju en bralni festival in sem že angažirana. Tega sem še mogoče bolj vesela kot po nagrade. Vabljeni pa še, da se Tilki Jamnik pridružite tudi na naslednjem knjižnem večeru za odrasle bralce, ki bo v četrtek 19. marca. Zagotovo nam bo predstavila kakšno zanimivo knjižno novost in nas znova navdušila, da v roke vzamemo kakšno knjigo. Ob koncu oddaje pa še k športu. Tudi v preteklem tednu so nas razveseljevali medvoški športniki tako na državnem kot svetovnem nivoju. Pretekli teden je na odprtem dvoranskem državnem prvenstvu atletiki v Novem mestu v novi lično urejeni dvorani s krožno atletsko stezo, ki si jo slovenska kraljica športov deli s kolesarji, v teku na 3000 metrov prepričljivo z več kot 13 sekundami prednosti naslov državnega prvaka slavil medvoščan Timotej Bečan s časom 8 minut in 37 sekund. Kolesar Andrej Žaubi je v Maroku v Casablanki poskrbel za nov uspeh. Zmagal je na cestni dirki UCI svetovne serije Gran Fondo, ki je štela tudi kot kvalifikacijska dirka za svetovno prvenstvo, ki bo letos v Kanadi. Zmagal je tako v kategoriji Master kot tudi Absolutno. Za favorita je veljal tudi na dirki v vožnje na čas, a mu v prihodu v Maroku letalska družba ni pravočasno dostavila koles, tako da je bil primoran prvo dirko izpustiti. Ana Marija Lampič je zaradi utrujenosti predčasno zaključila švedsko-norveški ski tur, potem, ko je bila na četrti etapi, ki je merila kar 34 km, 33. v Trondheimu na drugem šprintu turneje v klasičnem koraku, pa finalne obračune ponovno končala v četrtfinalu in osvojila končno 17. mesto. Na šprintu je nastopil tudi Janez Lampič, ki se z 58. časom ni uvrstil v finalne boje. Ana Marija po končanem skituru ostaja na skupnem drugem mestu in s tem v boju z rdečo majico najboljše šprinterke te sezone, do konca pa jo čakajo še 4 šprinti. Biatlonci so zaključili s tekmami svetovnega prvenstva v biatlonu v Anterselvi. Na 20-kilometrski individualni preizkušnji je Rok Tršan v izredno težkih vremenskih razmerah zgrešil 3 strele in bil 52. Moška štafetna ekipa pa je potrdila odlične predstave v svetovnem pokalu in po izjemnem boju končala z najboljšim letošnjim dosežkom 5. mestom. Rok Tršan je zadnjo predajo začel na 4. mestu, oba strelska nastopa opravil brez napake, a ga je na koncu v ciljnem sprintu ugnal Rus Loginov. Zelo obetavno so štafeto začela tudi dekleta, kot druga je šla na progo naša najboljša na tem prvenstvu Lea Einfeld, ki jo v svoji predaji popravljala 3-krat. Preizkušnjo so končale ujete predčasno na 19. mestu. Medvoški policisti tokrat poročajo, da so obravnavali 2 prometni nesreči v Medvodah, kjer je škoda utrpela samo pločevina. V eni pa je povzročitelj pobegnil in ga oziroma jo še iščejo. Vlomilci so bili tokrat v Dragočajni, kjer so prebrskali stanovanjsko hišo. V Sori je nek srboritež poškodoval tujo stvar, nek drug nezadovoljnež pa je svoje težave sprostil nad osebnim avtomobilom, parkiranem v Medvodah. Tudi v Valburgi se nekdo ni preveč dobro počutil in je svojo nezadovoljstvo reševal na neprimeren način, poškodoval pa je vrata. Seveda o tem ne bi poročali, če bi bila njegova. Policisti so odhiteli še na nekaj drugih dogodkov. V Medvodah je prišlo do delovne nezgode, pa do požara v stanovanju, reševali pa so tudi spor med dvema udeležencema v cestnem prometu. Tudi v medijih so vas v teh dneh še dodatno opozarjali na tisto, o čemer vam mi trobimo prav vsak teden. Pazite, da vas neznanci ne bodo prinesli na okrog in ne zapuščajte stanovanja, ne da bi ga zaklenili. Za nepridiprave je dovolj par minut, izkušeni so dovolj, da bodo hitro našli vaše dragocenosti. Policisti vas prosijo, da če opazite sumljive osebe ali avtomobile, to javite na telefonsko številko policije.
Facebook stran Policijske uprave Ljubljana pa je stran, kjer vam je na voljo še več informacij v povezavi z delom policije in poleg tega tam dobite še cel kup uporabnih nasvetov za varno in mirno bivanje. To je bilo vse v naši tedenski informativni oddaji. Preživite lep konec tedna in bodite z nami ponovno prihodnji četrtek, ko bomo z vami svežimi novicami sotočja dveh rek. Nasvidenje.